Mislim, da se mama tolče po prsih. Joj, sam še tega se je manjkal. Sporoča, da pride. Spet? Ja, pa se ni tvoja prava mama, Tarzan. Ne bova spet v tem, Jane. Ti veš, da me je vzgojila k svojega. Gorila je! Niti ene prijateljice nimam. A s nje skriju, da si se skregala ščito? Ja, ti točno veš zakaj. Vse ni bilo nač. Naga paradira tukaj okrog. In ti bi rad imel otroke v takem? Ne, Jane, se mogoče res ne še zdaj, ko uvediva te najne težavice. Težavice? To so zate težavice! Kakorkoli! Otrok bi naj spet zbližal. Ojoj, ne mine dan, da mi ne zatežiš s tem. Znate govorit? Znam. Znam pa tudi splezat na drevo, kot vidite, in stati na dveh nogah. Ja. Nekaj let sem preživel na newyorški deponiji. Iz New Yorka ste? Pravijo, da je to noro mesto. Noro. Noro do obvesti. Ja, kako ste pa preživeli tam kot hijena? Naredil sem se psa. Psa? Jingle bells, jingle bells, jingles all the way. Kaj bi pa počel z mano, Maj? A bi me spremenil v mrhovino? Ne, te je že Tarzan. S čim pa ne plačam okna in štedilnik? A nisi rekel, da je zgoril potoku polno zlata, ne? Nora, če se to razve, bo konc naše idile. Ampak civilizaciji se je tako težko upred. To je naravni tok, Tarzan. Tako kot tok reke, razumeš? Mi ljudje, mi smo pa turbine. Kaj sploh pomeni to prekleta civilizacija? Tarzan, civilizacija pomeni, da imamo tudi ponoč sonce. Zbral bom zlato zgore ob reki in kupil vse to. In potem bom mir. Nobenih divjih lovcev, nobenih delavcev, inženirjev, nobenih pustolovskih turistov in nobenih buldožerjev! Kupil bom džunglo in potem bom v resnici kralj džungle. To, edino to, razumete, vi, moja sorta.